Pozdravljeni, učenci. Danes se bomo učili o kavbojcih. Kavbojci imajo velike, dolge lase, ki ujemajo z njimi krave. Kavbojci živijo v Ameriki. Kavbojci imajo velike klobuke in tako. Končali smo. Ja, tako pa to ne gre. Učence poučujem jaz, učiteljica Maja. In ne ti, Nik. Pa kakšni kavbojci? Danes se ne bomo učili o kavbojcih, pač pa o lesenih klobukih. No, gremo še enkrat, od znova. Pozdravljeni, učenci. Dobrodošli pri uri slovenščine. Za delo potrebujete zvezek in delovni zvezek. Danes boste utrjevali branje in pisanje. Delali bomo z besedilom Leseni klobuki v Sloveniji. Najprej si odprite delovni zvezek na strani 53. Vmes klikni na pavzo. Skupaj bomo prebrali besedilo. Silvo Košmerl izpod klanca pri Sodražici je hotel delati nekaj posebnega. Odločil se je, da bo izdeloval lesene klobuke. Leseni klobuki so narejeni iz orehovega lesa, ker je lep in se dobro krivi. Silvo si je pripravil posebno mapo, v kateri je podrobno opisal in s fotografijami opremil postopek izdelave lesenih klobukov. Mapo z veseljem pokaže ljudem, ki jih zanima, kako se izdelujejo leseni klobuki. Na sejmih klobuke razstavi na posebnem stojalu. Ljudje z zanimanjem opazujejo in občudujejo nenavadne klobuke. Najbolj so jim všeč klobuki z usnjenimi trakci. Silvo lahko naredi tudi klobuk po meri naročnika. Ti leseni klobuki so res nekaj posebnega. Sedaj stisni pavzo in preberi besedilo še ti. Beri na glas. Kako ti je šlo branje? Če se ti je še zatikalo, poskusi prebrati še enkrat. Sedaj reši drugo in tretjo nalogo. Pomagaš si z besedilom. Pripravi si zvezek. Vanj zapiši naslov Leseni klobuki v Sloveniji. Odgovori na naslednja vprašanja. Vprašanja si lahko stiskaš na list ali pa bereš z zaslona. V zvezek zapiši samo odgovore. In ne pozabi, odgovore oblikuješ v celih povedih. Pišeš pa s pisanimi črkami. Ko končaš, fotografiraj odgovore in fotografijo naloži v spletno učilnico. Zdaj pa veselo na delo.